Počakaj! Mirno! Raz, zdrav! Mirno! Nam moč! Spoštovane udeleženke in udeleženci slovesnosti v počastitev Dneva državnosti, tukaj na s krvjo prepojenem Sabotinu, kjer je 27. julija 1991 prvič zaplapolala slovenska zastava. To je zastava samostojne, svobodne in demokratične domovine in države Republike Slovenije. Pred 33 leti smo po dolgih stoletjih našega obstoja dokazali, da smo državotvoren narod. Po to zastavo je bilo potrebno delovati, ustvarjati in se bojevati za naše in naših zanamcem boljše in uspešnejše življenje. Temu smo zavezani in to smo dolžni generacijam, ki prihajajo za nami. Ja, tudi za obeležitev tega dneva tukaj na Sabotinu je potrebno pravočasno vstati, se prepeljati, nekaj prehoditi in počastiti spomin na čas, ko se je odločalo o usodi slovenskega naroda. Spoštovane, spoštovani, med nami posebno pozdravljam brigadirja Davida Humarja, obrambnega atašeja Republike Slovenije v Italiji in Samota Turela, župana mestne občine Nova Gorica, Marka Tribušona, podžupana mestne občine Nova Gorica, Tejo Jelina, podžupanjo Brda, podpolkovnika Igorja Žežlina, poveljnika teritorialnega polka prve brigade Slovenske vojske, danes častnega gosta in slavnostnega govornika, vojaškega kaplana Slovenske vojske Milana Preglja, vse predstavnike prijateljskih združenj in vse prisotne praporščake. Sedaj pa pozdravljeno na govoru vabim podžupana mestne občine Nova Gorica, Marka Tribušona. Hvala lepa, spoštovani, drage veteranke, veterani, vsi prisotni, že prej omenjeni gostje. Veliko čast mi je, da vas danes lahko pred tako velikim in pomembnim zborom tudi sam pozdravim. Vam zaželim eno čudovito, lepo praznovanje. Vreme nam bo naklonjeno, vse vemo, da sreča spremlja hrabre, tako da ne skrbeti, dež bo šel mimo. Imamo dva duhovnika z nami, ki sta poskrbela za to, tako da resnično en lep dan, lep praznik in srečno naprej. Hvala lepa. Hvala za pozdravne besede. Besedo predajam podžupanji občine Brda, Teji Jelina. Torej, spoštovani prisotni, več kot 30 let je že, ko smo si Slovenci dovolili sanjati. Sanjati za boljši jutri, za vse nas, za naš jezik, kulturo, življenje,
za našo domovino. In te sanje so se uresničile. A vendar citiram, svoboda je edina stvar, ki jo imate samo, če jo dajete tudi drugim, je nekdo nekoč dejal in še kako to drži. Zato poklon vsem, ki so in ste v tistih dneh obdržali mirno kri. Ljubimo Slovenijo, častimo jo, v svojih srcih jo nosimo. Bodimo domoljubni, bodimo ponosni Slovenci. V imenu občine Brda vam iskreno čestitam v praznik samostojne Slovenije in izrekam vse najboljše Slovenija, vse najboljše Slavljenka. Hvala za pozdravne besede. Območno združenje veteranov vojne za Slovenijo, veteran Nova Gorica, ima v svoji sestavi trio in duo veteran. Ta duo veteran bo sedaj popestril današnjo slovesnost. Na planini je živel, rad je stare pesmi pel, se življenja veselil, mnogo vinca je popil, ko je prvič šel v svet, si pripel rdeč je cvet, ki ga žurjavo roko, mati dala je v slovo, oče zgubljal ni besed, bil je vajen tujce klet, fantu dal je v spomin, zeleneči rožmarin in dejal, odrhoni možni. Videla si le slovenskega naroda sin. Pozdravni besedi vabim brigadirja Davida Humarja, obrambnega atašeja Republike Slovenije v Italiji in Španiji. Zastava je res simbol, ampak je simbol našega naroda in kot so že mnogi moji predhodniki povedali, nam kaže, kako smo do tega prišli, ampak predvsem upam, da nam kaže, kako moramo naprej in kam moramo naprej iti. In Slovenci smo v zadnjih 3 desetletjih dokazali, da znamo, da vemo, kam iti in danes, ko smo enakopravni z vsemi sosedi, seveda moramo to tudi zadržati. Takšni, kot smo, lahko verjetno najboljše preživimo v dobrem okolju. To dobro okolje pa moramo sami graditi pokončno, ponosno, kot smo ga do zdaj in še bolj v prihodnosti. Hvala, da ste prišli in lep državni praznik. Hvala. Sedaj pa vabim častnega gosta in slavnostnega govornika, podpolkovnika Igorja Žežlina, poveljnika teritorialnega polka 1. brigade Slovenske vojske, da nam spregovori. Spoštovani župan, podžupani, predsedniki veteranskih organizacij, praporščaki, dragi Brici in Novogoričani, ter vsi, ki ste danes prišli na Sabotin, da počastite rojstni dan naše Slovenije. Ta dogodek na Sabotinu mi je še posebej pri srcu. Ne samo zaradi domovinskih čustev, ki me prevzemajo ob dvigu in plapolanju te mogočne zastave in pri sveti maši za domovino, ki jo vsakič daruje predstavnik vojaškega vikariata. Ta dogodek mi je všeč, ker ga organiziramo skupaj. Že če pogledamo vabilo, vidimo tam 2 območni združenji, Združenje Sever, tu smo najvišji predstavniki obeh občin, obeh združenj, VSO-ja, Slovenske vojske, vojaškega vikariata. Navdušuje me enotnost vseh sodelujočih, ki včasih tako težko dosežemo. Sinoči sem bil na Svetem Otu v Šempetru na
proslavi ob dnevu državnosti, ki jo organizirata občina Šempeter Vrtojba in njihova veteranska sekcija. Na tamkajšnjem spomeniku je tudi plošča z napisom: Enotnost misli, želja in dejanj 1990-1991 je omogočila uresničitev stoletnih slovenskih sanj. Tako preproste besede, a včasih tako težko uresničljive. To nam dokazuje zgodovina, pa tudi aktualna družbena politična dogajanja. Dejstvo je, da brez poenotenosti takratne politike Slovenke in Slovenci na plebiscitu ne bi tako enotno odločili, da hočemo živeti lastno državo. Brez koordiniranega in enotnega delovanja med enotami TO in milice ne bi bilo zmagovitih vojaških akcij na terenu. Morala mož z orožjem v roki bi se kaj hitro skrhala, če ne bi začutili enotne podpore prebivalstva. Zato je zelo pomembno, da si kot posamezniki in družba znamo prisluhniti drug drugemu, se vživeti v potrebe in želje drugih in poiskati skupne točke, ki nas povezujejo. Dovolite mi, da kot pripadnik Slovenske vojske in veteran osvetlim nekaj dejstev o vojni za Slovenijo leta 1991 s poudarkom na našem goriškem območju. Za nekatere med vami bo to že neštetokrat slišano ponavljanje, nažalost pa ugotavljamo, da s časovnim odmikom zatonejo v pozabo tudi tako pomembna dogajanja, ki so pripomogla k uresničitvi stoletnih slovenskih sanj. Zdi se, da je celotna družba pri tem nekoliko zatajila. Veliko se družim z mladimi in lahko vam zagotovim, da bolj poznajo kakšno daljno zgodovino, grško, rimsko obdobje, kot pa to, kar se je dogajalo pred 33 leti v Sloveniji. Osredotočil se bom na 5 poudarkov. Najprej organizacija teritorialne obrambe. Slovenija je bila v vojaškem smislu razdeljena na 7 pokrajin, pokrajinske štabe pa je strokovno usmeril Republiški štab za teritorialno obrambo. Za območje takratnih občin Nova Gorica, Ajdovščina, Idrija in Tolmin je bil odgovoren 6. pokrajinski štab s sedežem tukaj v Novi Gorici. Enote, ki so delovale na goriškem območju, so bile pod poveljstvom občinskega štaba za teritorialno obrambo Nova Gorica, ki se je tik pred vojno s 1.6. združil z ajdovskim občinskim štabom. Zelo pomembna zadeva je tudi časovna dimenzija. Aktivnosti pod pragom vojne, kot se temu danes strokovno reče, so se začele že maja 1990 z odvzemom orožja teritorialni obrambi, ustanovitvijo manevrske strukture narodne zaščite, skrivno nabavo novega orožja in ustanavljanjem tajnih skladišč orožja. Na goriškem območju je bilo 18 takšnih skladišč. Jugoslovanska armada je prvič z orožjem nastopila proti teritorialni obrambi oktobra 1990, ko je zasedla Republiški štab za teritorialno obrambo v Ljubljani. Naslednji poskus uveljavitve volje Jugoslovanske armade silo je bil 23. maja 1991 v učnem centru Pekre pri Mariboru. Naslednji dan je iz vojašnice v Mariboru vnovič krenila kolona oklepnih vozil, ki jih je skušala ustaviti goloroka množica. Takrat je padla tudi prva žrtev osamosvojitvenega procesa, ki je umrl pod kolesi oklepnika. Neposredna vojaška grožnja je prenehala šele 26. oktobra 1991 z odhodom zadnjega vojaka Jugoslovanske ljudske armade iz Slovenije. Z področja severne primorske pokrajine je zadnji vojak odšel 19. oktobra iz Vipavske vojašnice. Torej, to ni bila operetna, kratka, 10-dnevna vojna, ampak je vojaški del osamosvojitvenega procesa trajal leto in pol. Dan prej, sigurno smo že slišali za te dve besedi, to besedno zvezo. Uradni začetek vojne je 27.6. Vendar smo se Primorci s sovražnikom in tanki srečali že dan prej, torej 26.6.1991 dopoldne, ko so iz Pivške in Ilirsko-Bistriške vojašnice krenili proti zahodni meji. To nam državni politiki le stežka priznavajo.
Sestavni del vojne so tudi vojaške akcije, boji, bitke, operacije. Na Goriškem je bila najpomembnejša vojaška akcija osvoboditev mejnega prehoda v Rožni dolini, ki je odločilno vplivala na izid pogajanj o predaji mejnega prehoda v Vrtojbi. Strateško nekoliko manj pomembna, a za tamkajšnje krajane usodnega pomena je bila bojna akcija v Novi vasi na Krasu, v kateri so teritorialci in miličniki preprečili, da bi pripadniki jugoslovanske armade uresničili grožnje o obstreljevanju vasi. In še z eno stvarjo se lahko pohvalimo Primorci oziroma Goričani. Iz zajetih tankov v Rožni dolini in Vrtojbi je nastala prva tankovska četa teritorialne obrambe. Enota je kmalu po formiranju doživela ognjeni krst, med premikom je bila namreč v zaselku Loke napadena iz vojašnice na Ajšovci in med obstreljevanjem smo imeli tudi edinega ranjenega takrat v vojni. Prej sem pojasnil, kako je bila organizirana teritorialna obramba pred in med vojno, ker prav v teh dneh poteka preoblikovanje in dopolnjevanje strukture Slovenske vojske. Po naši vojni in po koncu hladne vojne ter stabilizaciji razmer na Balkanu so se izboljšale varnostne razmere v svetu in Evropi. Slovenija je leta 2004 vstopila v zvezo NATO in postajala je vse večja potreba po hitro odzivnih in premesljivih enotah, ki bi delovale skupaj z zavezniškimi vojskami. Slovenska vojska je s formiranjem takšnih enot postala kredibilen dejavnik v okviru zavezništva. Po drugi strani pa kadrovski, materialni in finančni viri niso dopuščali tudi razvoja teritorialne komponente Slovenske vojske, ki bi bila pretežno popolnjena z rezervno sestavo. Ukinjena so bila teritorialna poveljstva in rezervne enote, ki so bile namenjene izključno za vojaško obvladovanje in obrambo Slovenije. Leta 2013, pred 11 leti, sta bila sicer ustanovljena dva teritorialna polka, eden s sedežem tukaj na Ajšovci, drugi v Novem mestu. Ena od nalog polkov je tudi organiziranje in razvoj strateške rezerve ob njenem aktiviranju, vendar pa sam koncept strateške rezerve ni bil nikoli v celoti razvit. Slovenija se danes, tako kot druge članice NATO in Evropske unije, sooča z vrsto izzivov, groženj in tveganj, ki izvira zlasti z vzhodnega obrobja Evrope, posebej iz širšega območja Ukrajine, Zahodnega Balkana, Bližnjega in Srednjega vzhoda ter severne in podsaharske Afrike. Kot posledica nedokončanih procesov stabilizacije na Balkanu se tam ohranja raznovrstna radikalizacija in povečuje se vpliv zunanjih akterjev. Zato je Balkan za Slovenijo najbližje morebitno križno žarišče, ki ga še dodatno bremeni pritisk migrantov z območja Afrike in Bližnjega vzhoda. Zaradi tako spremenjenega varnostnega okolja ter vojaških groženj je Slovenska vojska začela z ustanavljanjem tako imenovanih prostorskih sil, ki so idejni naslednik teritorialne obrambe. Premestljive profesionalne enote bodo pretežno izpolnjevale dolžnosti do zavezništva, medtem ko bodo prostorske sile zapolnjevale vlogo obrambe ozemlja države. V ustanavljanju je poveljstvo brigade prostorskih sil, kamor bosta 1. julija, torej naslednji ponedeljek, prerazporejena obstoječa teritorialna polka. Vsak od polkov bo začel razvijati po en jurišni odred četne sestave. In do sredine naslednjega leta je predvideno, da bi bilo vzpostavljenih 8 takšnih teritorialnih polkov z vsaj enim odredom četne sestave. Nadejajmo se, da bo že prihodnje leto struktura Slovenske vojske oblikovana tako, da se bo z morebitnim stopnjevanjem ogroženosti sposobna postopno povečevati in se preoblikovati v vojno sestavo, ki bo vojaško obvladovala prostor Republike Slovenije. Seveda je za popolnjevanje prostorskih enot potreben kader. Zato pozivam vse tukaj zbrane, da razmislite o sodelovanju s Slovensko vojsko oziroma informirate vaše bližnje prijatelje, kolege o možnosti sodelovanja
z vojsko kot poklicni ali rezervni pripadniki. Spoštovani, vsem iskreno čestitam ob dnevu državnosti, želim vam prijetno in ponosno praznovanje. Naj živi Slovenija! Hvala za izrečene besede. Sledi še ena pesem našega duo Veteran. Prijatelji, odrodile so trte vince nam sladko, ki nam oživlja žile, srce razjasni in oko, ki utopi vse skrbi, v potrtih prsih up budi. Komunar pred veselo zdravljico bratječmo zapet. Bog našo nam deželo, Bog živi v slovenski svet. Brate vse, kar nas je, sinov sloveče matere. V sovražnike z oblakov rodu naj našga trešči grom. Prost, ko je bil očakov, naprej naj bo Slovencov dom. Naj zdrobenih roke si spone, ki jih še teže. Edinost, sreča, sprava k nam naj nazaj se vrnejo. Otrok, kar ima slava, vsi naj si v roke sežejo, da oblast in z njo čast, ko pred, spet naša bode last. Bog živi vas, Slovenke, prelepe žlahtne rožice, ni take je mladenke, ko naše je krvi dekle. Naj sinov, zarod nov iz vas bo strah sovražnikov. Mladenči, zdaj se pije zdravljica vaša, vi naš up. Ljubezni domačije, noben naj vam ne usmrti strup. Ker zdaj vas kakor nas, jo srčno branit kliče čas. Žive naj vsi narodi, ki hrepene dočakat dan da, kodr sonce hodi, prepiri sveta bo pregnan. Ko rojak, prost bo vsak, ne vrag, le sosed bo mejak. Nazadnje še prijatelji, kozarce zase vzdignimo, ki smo zato se zbratli, ker dobro v srcu mislimo. Dokaj dni naj živi vsak, kar nas dobrih je ljudi. Srečno, Slovenke, Slovenci! Hvala. Spoštovane, spoštovani, sledi odpiranje peneče steklenice, da nazdravimo naši državi in potem maša za domovini pri Cverkici svetega Valentina. Vabim župana mestne občine Nova Gorica, sama Truleja, da je odpre. V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha, Gospod z vami. Lepo se je s hvaležnostjo spominjati preteklosti, lepo je obnavljati spomine in biti hvaležen ljudem takrat in danes dopolnjujemo tudi s tem, kdor tako čuti, da svojo hvaležnost izrazimo pred Bogom, vedoč, naša moč je do neke mere, Božja pomoč nam je potrebna. Vsemogočnemu Bogu in vam, bratje in sestre, priznam, da sem grešil v mislih, besedah in dejanju, mnogo dobrega opustil in slabega storil. Žal mi je, zelo mi je žal, zato prosim Sveto Devico Marijo, vse angele in svetnike in tudi vas prosite zame Boga, nebeškega Očeta.
Usmili se nas, vsemogočni Bog, odpusti nam naše grehe in nas privedi v večno življenje.